Vi ste se prvič udeležila tedna pohodništva v Strunjanu. Ja, moji vtisi so zelo pozitivni. Mislim, v bistvu nisem pričakovala, da bo tako v redu in zelo pozitivno, v glavnem, vesela sem in dobro je vse skupaj v redu. Organiziran, pohodi so zelo, zelo, všeč mi je pokrajina, vse skupaj, ker rada hodim veliko, in rada imam naravo. Zelo sem zadovoljna in vesela. Ja, so poti so zanimive, dobre, tudi mislim, kar je tudi v morju. Možnost je velika, veliko možnosti je, Je možnost ravnih poti, je možnost malo težjih poti, je taka pokrajina. Istra je res zanimiva in zelo vredna ogleda. Na teh poteh spoznavate tudi kakšne nove stvari, recimo na področju kulinarike ali pa kaj podobnega? Ja, vsekakor. Istra ima res tukaj, je svojstvena in vse skupaj. In vsakem letnem času imajo določene stvari. Danes smo bili tukaj na šparglih divjih. To je res nekaj posebenega bilo, zelo v redu, dober in vsa pohvala vsem tem, ki so organizirali in termam Krka, Res zelo, zelo pohvalno. Ste šparglje že jedla tako na kmečkem turizmu? Ne, nisem je še jedla divjih šparglov in samo ujene in mi je bilo zelo všeč. Je bilo dobro? Dobro. Vse verjetno si, da bom prihajala še.